geološke čistilne naprave Aquamax so sestavljene iz dveh prekatov, sedimentnega in reaktorskega, in delujejo na osnovi sistema za čiščenje odpadnih voda s pomočjo aeracije, ki temelji na štirifaznem čiščenju vode. Vodo, ki se zbere v prvi fazi usedanja, sistem pošlje v prečiščevalni prekat. Sistem v 6 urah očisti odpadne vode. Izmenjujejo se intervali tresenja in prezračevanja. Med fazo usedanja se mulj usede na dno prekata, ki se nahaja v hiši čistilne naprave. Očiščena voda je primerna za izpust v okolje, zato odteče iz sistema. Čistilne naprave Aquamax lahko na popolnoma biološki način očistijo tudi več kot 150 litrov odpadnih voda iz gospodinjstev na osebo v samo enem dnevu, in sicer do takšne stopnje, da so parametri očiščene vode na izpustu tudi do polovico boljši od zakonsko zahtevanih. Za malo biološko čistilno napravo Aquamax posamezna gospodinstva ne potrebujejo gradbenega dovoljenja za postavitev in okop. Tudi prevoz in ogradnja sta zaradi lahkega in trpežnega ohišja znatno cenejša kot pri betonskih čistilnih napravah. Razvili smo jo namreč z mislijo na energetsko varčnost, saj za svoje enoletno delovanje porabi manj kot 31 evrov električne energije oziroma toliko, kolikor znaša letna poraba ene 40-vatne žarnice. Zaradi velike prostornine rezervoarja bo črpanje mulja iz čistilne naprave Aquamax potrebno šele po 2 do 3 letih od njenega zagona, odvisno od števila populacijskih enot. Med rednim serviciranjem pa tudi praznjenje rezervoarja ni potrebno, s čimer si zagotovite še dodatni prihranek. Sodobna in tehnološko dovršena čistilna naprava Aquamax deluje neslišno, po principu aeracije brez kompresorskega opihovanja in povsem avtomatizirano, torej brez dodatnega praznjenja prekatov, nastavljanja ventilov ali dodajanja bioloških in kemičnih preparatov, saj ima vgrajeno prednastavljeno elektronsko krmiljenje, s katerim prilagaja čiščenje odpadnih voda do toku. Njeno delovanje pa lahko z opcijskim nadzornim centrom spremljate kar svojega mobilnika. Zavarujte vaše vodne vire že danes, za lepši okoljski jutri.